Resolucija je strateški dokument, ki bo po besedah ministrice za zdravje začrtal vizijo prihodnjih 10 let, vse pristojne zavezal k skupnim ciljem in predstavil izhodišče za uspešen razvoj slovenskega zdravstva. Čas je za naslednji korak. Dogovoriti se moramo, kaj so naši ključni cilji in skupni cilji. Strategija bo zaveza, dogovor družbe o tem, kaj želimo v 10 letih doseči. Tako se bomo lažje konstruktivno pogovarjali o posameznih rešitvah, ki bodo vodile k zastavljenim ciljem. Zdi se mi prav, da tudi na politični ravni dogovorimo vrednote in ključne cilje razvoja. Na teh bo temeljilo naše zdravstveno varstvo v prihodnjih letih. Tudi področje lekarniške dejavnosti si v prihodnje obeta spremembe. Glede resolucije pa so imeli tudi nekaj pripomb. Lekarniška stroka je v zvezi z resolucijo pač opozorila, na katerih segmentih so farmacevte in lekarništvo izpustili. Jaz sem prepričana, da bo ministrstvo te dopolnitve v resolucijo vneslo. Drugače pa resolucija prinaša za spremembo od vseh prejšnjih pa dejansko nekaj pozitivnega za lekarništvo, oziroma lahko rečemo, da so nas opazili. Skratka, resolucija seveda opozarja na vedno več starejših, vedno več bolnih, kroničnih bolnikov in v zvezi s tem potrebo po zagotavljanju še boljše varnosti in učinkovitosti zdravljenja zdravili. In tukaj vključuje, zelo eksplicitno vključuje delo lekarniških farmacevtov in delo specialistov, se pravi specialistov klinične in lekarniške farmacije. Govori tudi o potrebi po celostni obravnavi bolnika tudi strani lekarniške stroke in mi seveda to zelo pozdravljamo. A prav pri celostni obravnavi pacijentov strani lekarniških farmacevtov naletimo na pomankanje kadra. Mi se seveda že več let pogajamo z ministrstvom in Zavodom za zdravstveno zavarovanje o potrebi po dodatnem kadru. No, to je tudi ena od dopolnitev, ki smo jo dali na resolucijo, namreč opozarjajo na pomankanje drugega zdravstvenega kadra, na pomankanje farmacevtov pa ne. Čeprav nas je po podatkih, s katerimi mi razpolagamo, v celotni zdravstveni stroki pa daleč najmanj, pod 50% v primerjavi z državami Evropske unije. In prepričani smo, no, da seveda zdaj, ko se tisti, ki o tem odločajo, zavedajo, kakšen pomen k uspešnosti zdravljenja zdravili in s tem tudi k kakovosti življenja prinaša delo lekarniških farmacevtov, sem prepričana, da bomo dosegli tudi to, da bomo dobili nekaj več priznanega kadra. Da do teh sprememb ne bo prišlo iz danes na jutri, je lekarniški stroki povsem jasno. Si pa želijo, da bodo vendarle slišani v prihodnjih nekaj letih. Letošnji dnevi poezije in vina so bili v znamenju častnih gostov Milana Dekleve in C.D. Wright, številnih zasebnih branj, velikih večernih pesniških branj, okroglih miz, pogovorov, razstav, dogodkov za otroke in še bi lahko naštevali. Skoraj da ni bilo kotička, uličice, ki ni bila ovita v poezijo. Mislim, da se Ptuj spreminja z nami, mi pa s Ptujem. Pesniki so absolutno navdušeni, očarjeni na to atmosfero, ki je nežna, ki je na nek način neka nova identiteta Ptuja. Katero mesto v Sloveniji ali pa širše lahko za sebe reče, da je evropska prestolnica poezije ali pa lahko za sebe reče, da to mesto je pesem. To lahko samo Ptuj. Mislim, da je bilo izjemno dejanje storjeno s tem, da smo dobili ulico Tomaža Šalamuna, gre za simbolno gesto, ki ne zgolj počaščuje spomin na tega klasika svetovne poezije, ampak nek način fizično postavlja nek drug mentalni sistem v mesto. Ulice, to je mreža mesta in tukaj ima poezija veliko mesto. Ptujčani so se tudi letos izkazali in na široko odprli svoja vrata, pokazali svoja dvorišča in pustili poeziji prosto pot.
Mislim, da so se Ptujčani v teh 6 letih zelo izkazali. Vsako leto se nam pridružijo novi in novi, ki želijo sodelovati kakorkoli. Letos lahko poudarim, kakor si omenila, dvoriščna branja oziroma zasebna branja. Tekom leta smo se povezali s četrtno skupnostjo Ptuj Center in skupaj prišli do nekih novih skritih lokacij, ki so, sedaj lahko potrdim, zares očarljive, kar pomeni, da smo letos zasebna branja organizirali kar na 11 različnih lokacijah, ki so bila izjemno prijetna. Vsi dogodki so bili izjemno dobro obiskani, tako strani obiskovalcev od drugod, predvsem pa domačinov, ki vsako leto nestrpno pričakujejo festivalsko dogajanje. Moram reči, da se Ptujčani vsako leto zelo veselimo, ker je to nekako pomeni zaključek poletja. In Dnevi poezije in vina so resen čudovit dogodek na Vrazovem trgu, kjer se sicer Ptujčani veliko zadržujemo, predvsem seveda v muzikafeju. Danes je pa še prav poseben večer, sicer je zaključek, ampak z fair food in z komedijo, moram reči, da je bilo res krasno. Mislim, da je res ta festival, torej Dnevi poezije in vina, tisto, kar Ptuj potrebuje, da se pač še bolj opiše v zemljevid kulture na splošno celo v celotni Evropi. Bilo je res zanimivo in zabavno, še posebej se veselimo zadnjega večera, da še zadnji slišimo poezije. Zadnje smo tudi poskusili fair food, ki je danes tu, tako da odlična izkušnja. To je eden teh festivalov, kjer res vsak prebivalec mesta, vsak obiskovalec takoj vidi, da se v mestu nekaj dogaja. Ne samo zato, ker se Vrazov trg spremeni v to čudovito gledališče, ampak tudi zaradi inštalacij na ulicah, zaradi plakatov in podobnega. In ne nazadnje, to je tisto, kar je najbolj važno, ne? Ker poveže ljudi z poezijo in jim pokaže, da poezijo lahko srečajo vsakodnevno, na vsakem koraku. Nabor kar 65 dogodkov je poskrbil za ljubitelje poezije, vinske kapljice, glasbe, umetnosti nasploh, za najmlajše, za vsakega se je kaj našlo. Ptuj je dobil ulico velikega Tomaža Šalamuna in se znova potrdil kot evropska prestolnica poezije. Vsi pa že nestrpno pričakujemo, kaj bo prinesla jubilejna 20. Izdaja festivala prihodnje leto. V juliju so se lahko ljubitelji sodobne umetnosti potopili v sodobni kabinet čudes, tako z osrednjo razstavo v Miheličevi galeriji, kot s kiparsko razstavo Wunder Sculpture v križnem hodniku Dominikanskega samostana, razstavo fotografij in slik Wunder Herbarium v galeriji Magistrat, ogledali so si lahko sodobna čudesa v galeriji Fovi, najmanjše fotografije v Blink cirkusu in še veliko več. Festival je bil zelo bogat, festival raste z leta v leto, letos je bila tematika Wunderkammer, torej kabinet čudes, mislim, da razstava, ki je super pasala na Ptuj. Želeli smo, da izdamo katalog, ta želja je bila vsako leto, sicer enkrat na 4 leta nam uspe, letos smo veseli, da nam je spet uspelo. Gre za zelo obsežen katalog preko 300 strani, ki zajema vse dogodke, torej dogodki, ki so dogajali na odru, v delavnice, vse otvoritve in performanse. No, to pa seveda vsakega umetnika, ki je na vseh razstavah, ki so po razstavišču na Ptuju in okolici, vsak je predstavljen z svojim delom, ki je na razstavi, tako da gre za en pregled celotne razstave in lahko rečem, da takšne razstave leto v Sloveniji ni bilo tako velike. In je res tudi za nas, sam organizator, je lep občutek, ko greš skozi en tak katalog in vidiš, kako velik projekt je bil. Kako velik in obsežen je bil festival, kako so bili obiskovalci navdušeni, pa je razvidno tudi iz vtisov, ki so jih dogodki pustili. Pa še ljudje, sami Ptujčani, so zelo zadovoljni, ostavljajo na ulici in so zelo veseli takšne razstave, ki vsi pravijo, da letos je še mnogo bolj razumljiva kot prejšnja leta. Je sodobna umetnost, ampak predstavljena na nek razumljiv način. Pa tudi malce smo prebrali knjige vtisov, kjer so ljudje, tudi ogromno tujcev, pisalo, da so pač niso si pričakovali takšne razstave na Ptuju. Za konec smo lahko prisluhnili še glasbenemu performansu Unexpected. Cercando i suoni, cercando il suono corretto, appropriato, che racconta qualcosa all'interno di un brano musicale, ascoltando, mettendosi molto in ascolto. Ci sono strumenti classici, dalle Kimes Bar alle Cowbells, alcuni strumenti da me costruiti e alcuni strumenti di oggetti da recupero, di riciclo e molti strumenti dal mondo.
quindi ciotole tibetane, alcune campanelle che vengono dall'India, alcune dal Nepal, America Latina, molte percussioni che arrivano dal mondo. Preko 120 umetnikov iz več kot 20 držav je z več kot 30 dogodki soustvarjalo poletni utrip v mestu. Sodobno umetnost so približali slehernemu, ki je obiskal katerega od dogodkov. Kot pravi ime festivala, pa umetnost ostaja in se vedno znova vrne. Prihodnje leto že 14. za povrstjo. Brodarsko društvo Ranca Ptuj in Kajakaška zveza Slovenije sta na umetnem jezeru reke Drave izpeljala 3-dnevno državno prvenstvo v veslanju v kajak sprintu. V vseh starostnih skupinah od cicibanov do veteranov je nastopilo okrog 190 tekmovalcev iz 12 slovenskih klubov in društev. Kot organizatorji smo dejansko uspešno izpeljali to državno prvenstvo. Priznanje prihaja iz Kajakaške zveze Slovenije in tudi od klubov. Res je, kar je bilo, bom rekel, finančno preosiromašena stvar, da bi lahko izpeljali vseh 9 prog, namreč tekmujemo na 4 progah, ki pa je v skladu za Kajakaško zvezo in tudi za dovoljenje Kajakaške zveze, da imamo takšno progo. Klubi so tudi za tem zadovoljni, namreč še vedno obstaja edina Kajakaška proga za mirne vode v Sloveniji na Ptuju in verjamem, da bomo skupaj z obema občinama našli ta moment, da bomo to progo tako daleč pripeljali, da bomo lahko ne samo državno prvenstvo organizirali, kar nam je velika želja, da tudi bomo prišli do organizacije evropskih, pa še tudi kakšne večje tekmovalne prireditve. Tekmovanje je bilo na 4 razdaljah na 200, 500, 1000 in 5000 metrov. Pri članicah je bila v odsotnosti naše najboljše tekmovalke Špele Ponomarenko Janec s 3 posameznimi zmagami daleč najbolj uspešna tekmovalka Anja Osterman. Lani tudi Špele ni bilo zaradi nosečnosti, torej letos so nekako enake uvrstitve, torej sem prva. In sem vesela, državna prvakinja. Kaj pa iz tega organizacijskega vidika? Ja, to je lepo, vedno se je lepo vrniti na edino progo, Albano progo, ki je v Sloveniji in vedno se lepo organizira tekmo, tako da vsi radi pridemo sem, pa kar piremo 3 dni, pa se družimo, tako da je vse super. Pri moških je pri članih na 1000 metrov slavil Joza Krajšek, na 500 metrov Rok Šmit in na 200 metrov Malin Titorič. V najkrajšem sprintu je bil iz brodarskega društva Ranca Ptuj drugi Tilen Vidovič, medtem ko je bil 4. Med mlajšimi člani do 23. leta starosti. Danes sem mogoče malo drugačen luč, zato ker sem običajno navajen zmagovat, ne. Letos pa nažalost to ni šlo tak, ne. Se pa je tako je bilo pričakovano, da nam neke kako neki rezultatov delo dobrih, tak da no, kaže, v redu je. Vidovič je v zadnjem letu iz objektivnih razlogov opravil le nekaj treningov na vodi. Nastopal jih nisem vzel najbolj zares, zato ker imam zelo dosto obveznosti na faksu. Tako da se večinoma posvečam temu. Nažalost letos samo uspel 6 biti na vodi, no. Tako da nekih resnih treningov definitivno nisem delal. Sam nastop pa je, ne vem, bil kako toliko vredo, razen to, da sem zamudil malo štart. Sploh je neka splošna ocena vredo. Z Tilenom pričakujemo, smo veseli, da se dejansko zopet angažira v tem športu in ne samo, da smo v našem društvu zadovoljni, verjamem, da tudi na Kajakaški zvezi, ker namreč pridobivajo zopet enega vrhunskega športnika, ki bo lahko tudi prinašal kake odmevne rezultate z evropskih svetovnih prvenstvih, ampak to verjamem v naslednjih letih. Zelo dobro izvedbo državnega prvenstva v veslanju kajak sprintu so bili po 3 dneh tekmovanja pravi zmagovalci tudi organizatorji člani brodarskega društva Ranca Ptuj. Šestdeset dogodkov v počastitev 60-letnice mladinskega oddelka, izmed teh pa 3 obsežnejši in svečani. Zadnji izmed teh 3 je posvečen Branki Jurca, soprogi Ivana Potrča, ki je leta 1994 na novi lokaciji mladinski oddelek tudi otvorila. Po njej so tokrat poimenovali pravlično sobico.
Takrat je bila tudi sprejeta odločitev, da bo prav ona v moževem imenu skupaj z sinom Matjažem podarila osebno zapuščino Ivana Potrča naše knjižnice. Smo pa v lanskem letu pridobili tudi del njene knjižne zapuščine, tako da tudi to predstavljamo v pravlični sobi in dobili smo za približno 10 arhivskih škatel gradiva od pisem do rokopisov do priznanj, ki jih je za svoje delo dobila, tako da lahko rečem, da smo na področju gradiva zbranega o Branki Jurci skoraj tako dobri kot na področju gradiva, ki ga imamo zbranega v Ivanu Potrču, po katerem nosi ime naša knjižnica. Smo v pravlični sobici postavili omaro, v katero smo posebej skrbno postavili, najprej pa seveda tudi obdelali, knjige iz donacije Branke Jurca. Hkrati pa je to priložnost, da obudimo morda nekoliko pozabljene nekatere njene pripovedi, predvsem za najmlajše bralce iz zbirke Čebelica ali pa iz zbirke Velika slikanica. Se gre za zelo prefinjene, pretanjene pravlične pripovedi, ki po moji skromni oceni sodijo kar v vrh slovenske izvirne ustvarjalnosti za otroke. Je pa Klemenčičeva ob prebiranju del Branke Jurca, med drugim tudi Marjanke Vseznalke, spomnila na tragične usode ljudi, ki smo jim v teh dneh priča. Na ljudi, ki so ostali brez domov, ki bežijo v upanju na lepše življenje. O Marjanki Vseznalki pripoveduje o deklici, ki se je znašla pred čisto novo hišico. Tako hišico kot iz sanj, z rdečo streho, z rdečimi okni in na stopničke, ki so vodile do hišice, je pljuskalo morje. In Marjanka, kot je bilo dekliču ime, je živela v tej hišici čisto sama, brez očeta, brez mame, brez brata, brez sestre. Ampak njej je bilo ravno to najbolj všeč, kaj ti poslej bo lahko končno počela vse to in samo to, kar njeno srce poželi. In želeli bi si, da bi tudi s temi pravljicami odprli srca ljudi, da bi bili empatični do ljudi, ki prihajajo v našo deželo. Otroška in mladinska pisateljica je s svojimi deli odstirala doživljajski svet otrok in mladostnikov. Njeno knjižno zapuščino pa boste lahko odslej prebirali v sabici, poimenovani prav po njej. Big Band Ptuj je pred 12 leti s prijatelji glasbeniki formiral saksofonist Božo Ljubec. Na svojem 12. letnem koncertu so se predstavili na Murkovi ulici in znova dokazali, kako lahko zveni Big Band, ki mu je glasba res izziv. Big Band na Ptuju obstaja od leta 1968. Mi nadaljujemo to tradicijo v novi preobleki, se pravi 47 let na Ptuju. Po moje je vredo, da je stvar tukaj, da deluje v mesto Ptuj Big Band. Ptuj ima veliko kapaciteto glede glasbenikov. Večina oziroma skoraj vsi so študenti ali pa že končali akademije, jazz akademije v tujini. Zato je tuj nivo oziroma lahko orkester preigrava za te skladbe. Se pravi, stvar raste in je pa res, ko se že omenijo, je pa velika kapaciteta glasbenikov na Ptuji. Nobeno mesto v Sloveniji nima tako takšne kapacitete, kot ima Ptuj. Na odru so se jim pridružili številni gosti, tako svetovno znani kot domači. Tudi njim pa je nastopiti z Big Bandom nekaj posebnega. Še posebej, ker sodelujejo z najrazličnejšimi zasedbami. Big Band je bil za mene velik korak, nekako mislim, ker je velika skupina ljudi, ki jih moraš spraviti nekako na isti imenovalec, sploh organizirati glasbo na ta način. Mi je bilo takrat, ko sem začel to prvič, popolnoma nekaj novega, ampak sem našel neko, ne bi mogel reči standardno, ampak neko svojo pot, kako operirati s takim glasbenim korpusom in pač veselje me je delati s Big Bandom in Big Band projekte, ravno zaradi tega, ker je nekaj drugega in nekaj nekako večjega, bolj kompleksnega v nekem smislu glasbene celote. Jaz sodelujem že od leta 2004 in nekako sem se udeležil potem vsakega koncerta.
Ja, za določene to pomeni samo še en špil, kjer preberejo note in to zaigrajo. Za mlajše to pomeni mogoče neka nova izkušnja in pa seveda druženje in veselje izvajanje glasbe. Za kakovostno glasbo se na Ptuju res ne gre bati. Vidite, Ptuj pa je ob čudoviti kulisi starega mestnega jedra znova pričaral večer odlične glasbe, ki kliče po še. Zavod za šport Ptuj in Športna zveza Mestne občine Ptuj sta bila glavna organizatorja 21. ptujskega športnega vikenda. Nosilca projekta sta skupaj z različnimi klubi, društvi in pripadniki uniformiranih poklicev, kot so gasilci in slovenska vojska, pripravili zanimiv program aktivnosti, ki so se odvijale 4 dni. Glavni del dogajanja je bil na mestnem stadionu in v njegovi okolici, medtem ko so se posamezni športi odvijali tudi na področjih delovanja klubov ali društev. Pestro dogajanje je rahlo usmerjalo slabše vreme, ki je vplivalo na nekoliko manjši obisk od želja organizatorjev. Ja, zagotovo, predvsem bi dejal, da veliko pozitivne energije je bilo vloženo v organizacijo Ptujskega športnega vikenda. Žal nam je to že drugo leto zapored, da nam je vreme kar predvsem nagajalo, ampak kljub temu ugotavljam, da smo izpeljali res tiste dogodke, ki smo jih lahko seveda in da smo jih uspešno izpeljali, da smo ne nazadnje ponudili Ptujčanom, športnikom, rekreativcem in vsem ostalim, tudi najmlajšim, nekaj, kar jim bo seveda ostalo v spominu v zvezi z športom in seveda z apelom, da se tudi v nadaljevanju vsi ukvarjamo še nadalje z športom. Se pravi, če pogledamo samo program tega športnega vikenda, lahko vidimo, da je to izredno pester in izredno širok program, v katerem se lahko vsak Ptujčan in tudi okoličan, pa tudi turist najde. Ima veliko število različnih športov, kjer lahko se udejstvujejo tako tisti, ki so bolje pripravljeni športniki, tudi normalni rekreativci, na koncu konca imamo tudi tu hojo, tako da seveda smo si želeli, da bi se v tem vikendu udeležilo še več Ptujčanov, jaz pa verjamem, da bodo potem, ko bodo videli, koliko ljudi se je udeležilo in kako je bilo fajn na te prireditve, naslednje leto udeležba še boljša. Posebej se je izkazalo s predstavitvijo športa invalidov Društvo za šport invalidov Most Ptuj, medtem ko je skupno svoje delovanje na različne načine predstavilo okrog 20 športnih klubov in društev. Zagotovo je pomembna, saj klubi in društva na osnovi teh informacij lahko seveda vpisujejo nove člane, ne nazadnje se lahko tudi predstavijo. In potem imajo seveda mladi Ptujčani in seveda ostali vsi možnosti, da se jim priključijo. Organizatori so vsebine na 21. Ptujskem športnem vikendu ponudili vsem starostnim skupinam od najmlajših pa do najstarejših, ki so kolesarili, hodili in telovadili. Jaz mislim, da te dnevi, ki so namenjeni za šport, da jih je tudi premalo, mogoče bi lahko celo bilo v leto večkrat, zato ker mlada je treba nekako spodbuditi, da bojo se vključili, da bojo več za svoje telo naredili že od mladosti, tak da bojo tudi stari potem, ko bojo starejši, da bojo zmogli te zmogljivosti. In jaz mislim, da meni veliko, veliko pomeni kolesarjenje posebno, ker kolesarjem, jaz sicer tudi telovadim doma, ampak to doma, ker imam posebne vaje in vsako jutro pol ure telovadim. Drugače danes ne bi bila tukaj. Največ pozornosti so bili deležni tokrat večji tekmovalni športni dogodki, kot so bili 24. ptujski mali maraton, večer boksa, na katerem smo videli 7 odličnih dvobojev in nogometne tekme otrok v starostni skupini U9. Rad se ukvarjam športom, zato ker se lahko gibamo pa igramo pa se zabavamo. Organizatori so propagirali velik športni dogodek s sloganom Pridruži se, kar je tudi pomenilo, da so se lahko udeleženci spoznali široko paleto različnih športnih aktivnosti. V sklopu enote urejanje in čiščenje javnih površin v javnih službah Ptuj skrbijo za izgled mesta, saj urejajo večino travnatih površin in generalno čistijo okolico. Prioritete na javni službi so urejanje vseh javnih površin, to se pravi od vzdrževanja živih mej, grmovnic, sajenje rož, urejanje zelenic, košnje zelenic,
mulčenje in košnja mestnih parcel, potem malo večji projekti so bili košnja panorame. Dejansko delamo vse, kar je povezano z urejanjem mesta, z čiščenjem. Gre za obsežno delo, ki zajema različne storitve v centru mesta Ptuja in tudi v njegovi bližnji okolici. Če lahko povem, da je ena košnja zelenic po mestu nekje okrog 15 hektarjev, košnja se ponavlja nekje na 10 dni, je to kar velike zalogaje. V zadnjem obdobju so uredili gredice po mestu, saj so novo podobo dobile površine na Lackovi in Krempljevi ulici ter na Minoritskem trgu. Posadili smo grede na Miklošičeve, tam pri Minoritskem samostanu in na ulici Heroja Lacka. To je bilo v sodelovanju z pokrajinskim arhitektom gospodom Vaudom. Zdaj druge stvari pa še so v prireji za naprej. Ves čas so v javnih službah tu skrbeli tudi za urejenost panorame in pred geofizikalnimi raziskavami so pokosili približno 16 hektarjev travnate površine. Tu se kosi trikrat letno, se izvaja mulčenje panorame. Zdaj smo nekaj prej pokosili, ker se izvaja nekaj geološka dela na levi strani. V zadnjem obdobju je bilo nek košnja cele panorame mulčenje. To je 3-4 dni dela. Posebej skrbijo tudi za urejenost mestnega parka. To se izvaja redno čiščenje, potem urejanje otroške igral, kontrola peskovnikov in obrazovanje tudi grmovnic in košnja trave. Ne. Urejanje površin za pešce, trgov in ulic ter pripadajoče infrastrukture je obsežno delo. Za občane tako skrbijo za negovanje in obnavljanje cvetličnih nasadov, trat, drevja, grmičevja, čiščenje vej, odpadnega lisja in drugih odpadkov. Ja mislim, da bi lahko bili kar zadovoljni z delom. Delo je res obsežno, s tem, da prihaja vedno več parcel, ki se do zdaj mogoče niso obdelovale, ki so mogoče kdo drugi kosil v delovanje naše službe. V enoti urejanje in čiščenje javnih površin izvajo na primer urejanje vseh travnatih površin in grmovnic, redno zalivanje in košnjo trave, urejanje in obrezovanje grmovnic, zasaditve in urejanje živih meja ter spomladansko in jesensko generalno čiščenje okolice.